Večkrat se sprašaš, če si vse naredil prav, ali pa če si vse naredil tako, kot je bilo v tvoji moči. Sem Marjanca Matos, specialistka urgentne medicine, v.d. predstojnika urgentnega centra Splošne bolnišnice Slovenj Gradec, tajnica sekcije za urgentno medicino v Sloveniji in nazadnje sem bila dežurna to noč. Težka dežurstva so predvsem takrat, kadar prvič ali pride naenkrat veliko bolnikov. Mi na periferiji smo večinoma sami, se pravi, nimamo nekih pripravnikov, študentov, pomočnikov in moraš se paciente sam pogledati. In potem že psihološki občutek, koliko imaš še nepregledanih, pa bi jih rad čim prej jim pomagal. To je prva stvar, druga stvar pa seveda težki primeri. Takrat, ko je življenje na nitki, ko cela ekipa stopi in predvsem je težko dežurstvo takrat, kadar si neuspešen, kljub vsem ukrepom, ki si jih naredil. Zelo nepotrpežljiv človek sem. Se pravi, želim hitre rezultate, ki jih v urgentni medicini doživiš. Ti pravzaprav v parih urah dobiš eno povratno informacijo glede svojega zdravljenja pri pacientu. Obenem je zelo raznolika, ni dolgočasna, zanimiva in ves čas si moraš širiti tudi neko znanje. Ne obstojiš, kar pa mi je bilo za urgentno medicino pravzaprav prava pot. Pa verjetno moraš biti tudi malo adrenalinski, da te vse to intrigira oziroma zanima. Zadovoljstvo zaposlenih, se pravi vseh v urgentnih centrih oziroma v nujni medicinski pomoči, njihov well-being, se pravi dobro počutje, vzdušje, sistemske ureditve, tudi vodijo k kvalitetni obravnavi pacienta. Se pravi, utrujen zdravnik, utrujena sestra, utrujen zdravstveni delavec, ki dela preko svojih zmožnosti, bo težko kvalitetno oskrbo peljal. Nevarno je. Če ti utrujen spregledaš nekaj očitnega, tega se ne moreš odpustiti. Dežuraš pa zakaj? Jaz dežuram zato, ker če bom jaz dežurala, bo dežural nekdo drug. Nekdo drug bo poskrbel za moje starše, jaz bom za vaše starše poskrbela. In zakaj dežuram z vročino? Zato, ker nimaš menjave. Ali pa jo dobiš, ampak s to menjavo porušiš sistem celotne bolnišnice. Recimo jaz dežuram internistiko, internistov je premalo, njih, komaj da pokrivajo oddelek, mogoče nekaj ambulantnih dejavnosti, ki je za Koroško nujno potrebno. In če bi jaz danes ne dežurala, bi mogel nekdo prevzeti in bi 2 ambulanti odpadle. Kot v.d. predstojnica urgentnega centra male bolnišnice me grozno skrbi, ker nimam niti enega specializanta od zadaj. Kaj to pomeni za nas? Kaj pomeni to za Koroško regijo? Kaj pomeni za obstoj urgentnega centra? Problem je, da so bolnišnice prepolne. Ni prostorov, kamor bi paciente sprejemali. Hitro jih obravnavaš, veš, kam bi ga dal, ni več potrebe, da bi ostal v urgentnem centru, ampak ga ne moreš sprejeti kam. In ti pacienti ležijo. Pri nas, ko smo na periferiji, še nekaj gre, ampak terciar oziroma večje bolnišnice pa enostavno ni obrata. Obenem pa prihajajo novi pacienti, ki rabijo tvojo pomoč. To je ena stvar. Druga stvar je, opažamo, da se primarni nivo sesipa. Se pravi, sistemsko enostavno ne zmorejo več zdraviti prebivalstvo v tej količini, kot prebivalstvo potrebuje pomoč. In smo mi tista druga opcija za ljudi, ki imajo težave. Se pravi, vedno večje obremenitve, vsako leto je večji procent obiska. To sta 2 stvari. Tretja stvar je pa tudi kader. Konec koncev mi imamo premalo zdravnika, premalo negovalnega kadra, premalo diplomiranih sester. Na razpise se ne prijavljajo. Se pravi, iz iste vreče cela Slovenija jemlje in čisto vsi imamo pomanjkanje. Kar pomeni, da je tisti nekdo, ki pa je zaposlen, veliko bolj obremenjen. Več mora delati, več pacientov pregledati, več ur preživeti v službi. Sem vam obljubila, da bom iskrena, da ne bom olepševala. Pridejo dnevi tudi, ko ni za vstati. Predvsem so to večinoma bolj sistemski razlogi kot sami pacienti. Je pa tisto, ko ti pacient hvaležen se zahvali oziroma da vidiš nek efekt svojega dela, svojega truda, svojega študija, da dodano vrednost in zaradi tega je tudi vredno vstati in predvsem zato, ko je to neko poslanstvo, to ni navadna služba.
Mislim, da niste vprašali ta pravo, ki v dežurstvu z vročino dežura in potem še ostaja po dežurstvu, da kaj uredi. Žal, jaz osebno se zelo slabo skrbim za svoje zdravje. Predvsem se pa trudim aktivno za svoje psihološko zdravje. Se pravi, močna socialna privat podpora, pa veliko potujem. To je moje lastno, za vse ostalo pa imam še manevrskega prostora.